Dom je tam, kjer je srce. Nekega svežega pomladnega jutra je medved prihlačal v neokrnjen gozd in sklenil, da bo tam ostal. Zgradil si je velik in svetel dom ter ga napolnil z lepimi stvarmi. A tudi, ko je bil dom dokončno opremljen, se je medvedu še vedno zdel prazen. Medved je bil osamljen. Zato je šel in potrkal na vrata pri sosedu. Tok, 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 tok. Pozdravljen, jaz sem medved. Kar naprej ga je veselo povabil zajec. Zajčev dom je bil zelo drugačen od medvedovega. Bil je majhen, temačen in natlačen. Tudi medved in zajec sta si bila različna. Medved je bil mlad, zajec je bil star. Zajec je bil vzkipljiv, medved umirjen. Vendar sta se rada družila. Spomladi je zajec pokazal medvedu skrita čudesa gozda. Raziskala sta vsako drevo, list in padlo deblo. Poleti sta dolgo ostajala zunaj, imela sta slastne piknike in se igrala skrivalnice v objemu toplega večernega sonca. Ko je jesen zlato obarvala gozd, je zajec ob ognju pripovedoval medvedu zgodbe. Ko pa je pritisnil mraz, je zajec začel smrkati in dregotati. Brrr, medved, slabo se počutim. In medved je skrbel za zajca, kot bi vsak prijatelj, dokler ni bil spet zdrav. Nekega zimskega dne pa se je razbesnela huda nevihta. Drevesne veje so pokale, drevesa so se upogibala in se lomila. Naenkrat se je slepeče zasvetilo in oglušujoče zagrmelo. Res, tresk, pok! In medvedova hiša se je podrla. Moj čudovit dom, je zahlipal medved. Bil je obupan. Kaj bo pa zdaj? Kam naj gre? Takrat je začutil nežno tačko, ki se je oprijela njegove šape. Zajec ga je odpeljal z dežja in k sebi na toplo. Kar naprej. Zajec je objel prijatelja
in ga močno stiskal. Od zdaj pa do vekomaj je moj dom tudi tvoj. Toda skupno življenje ni bilo vedno lahko. Gneča je bila, pogosto pretesno, neurejeno in včasih smrdljivo. In ves čas sta si bila na poti. Nekega dne, ko je bilo že prehudo, sta se strašno sprla. Zajec, zadnjič ti povem, nehaj puščati stvari po tleh. Ne vpi name, medved, nehaj mendrati po mojih stvareh. In medved je odvihral ven, da bi se kujal. In zajec je ostal notri in kuhal mulo. Toda zunaj je bilo mrzlo in notri samotno. Medved in zajec sta se zavedala, da ne moreta živeti drug brez drugega. Za medveda in zajca dom ni bil samo prostor. Dom je pomenil, da imata drug drugega. Oprosti mi, zajec, rad te imam, pa čeprav ne poznaš reda. Tudi jaz imam rad tebe, medved, celo tvoja velika stopala. Ko se je v stari gozd vrnila pomlad, se je na njunih vratih zaslišalo tok, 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 tok. Pozdravljena, ju je pozdravila srna. Pravkar sem se preselila sem. Medved se je nasmehnil zajcu in zajec se je nasmejal medvedu. Dobrodošla, sta jo veselo pozdravila. Izvoli, kar naprej. Dragi moji otroci, vi prav dobro veste, da dom ni le hiša, prostor, vaša soba, vaše igrače. Pripadnost, prijateljstvo, ljubezen, to je tisto, kar napolni hišo. Pravi dom je povsod tam, kjer je naše srce. Srečno!